Dober večer. Znani so letošnji dobitniki tako imenovanih gospodarskih oskarjev. Gospodarska zbornica Slovenije je namreč že 45-tič podelila nagrade za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke za leto 2012. Najstarejše in najprestižnejše nagrade, ki jih podeljujejo od leta 1969, je letos prejelo 8 gospodarstvenikov oziroma podjetij iz prav toliko panog. Prihajajo pa iz 4 regij. Eminentni družbi vseh dozdajšnjih prejemnikov najstarejše tovrstne nagrade v Sloveniji se je pridružil tudi Andrej Repše, ustanovitelj in 91-odstotni lastnik podjetja Armat Projekt. S tem se je v skupini malih podjetij upisal na steno nagrajencev gospodarski zbornici Slovenije in v zgodovino slovenskega gospodarstva. Pravzaprav sem vesel, da se nas opazili. Mi se skozi zadnjih 18 let intenzivno trudimo ohranjati neko tradicijo dobrega gospodarjenja. Poslujemo po kmečki logiki. Če si delo naročil, potem si ga dolžan, če je v pravem času, če je izdelek kvaliteten, v pravem roku, tudi poravnati. Če si kupec, si dolžen dobavitelju plačati. Seveda, če pa si delo v pravu in imaš verodostojno izstreljivo listino, pa pričakuješ tudi plačilo. To je neka osnova, to je neka osnovna higiena. Mi smo se od vsega začetka trudili zaposlovati ljudi, ki bodo sposobni in kos današnjim in pa seveda tudi drugim razmeram poslovati naši ožji regiji in pa tudi širše. In to nam je uspevalo, seveda tako kot sem že na novinarski konferenci omenil, zaposlujemo predvsem mlade, izobražene, sposobne, aktivne, delovne, lojalne kadre, iskrene, poštene, tiste, ki spoštujejo etične in seveda druge, tudi naše interne standarde. Sami smo standard napisali in tudi to je neka pot, neka nit, ki nas vodi naprej. V leta 1993 ustanovljeni skupini Armat z zdajšnjim sedežem v Krmelju se ukvarjajo z načrtovanjem in izvedbo montažnih objektov, izdelavo jeklenih konstrukcij, fasadnih elementov, strešnih kritin in nadstreškov za avtomobile. Kot je možno razbrati iz obrazložitve nagrade, so v družbeno odgovornem podjetju navkljub krizi v gradbeništvu in uvedbi posebnih ukrepov v zadnjih 2 letih ustvarili dobiček in enkrat višjo dodano vrednost na zaposlenega od povprečja v panogi. Mi smo v gradbeništvu. Tukaj se o dobičkih v zadnjih letih sploh nismo pogovarjali, ampak jaz lahko rečem, da skozi 18 let bilanc pa je, pri nas dobiček povprečno najmanj več kot 170, konkretno 177 tisoč evrov na letno, čisti dobiček. Se pravi, dodana vrednost na zaposlenega je pa skoraj 70 tisoč evrov. To je pač nek rezultat, ki ga v gradbeni dejavnosti nitko enostavno zješ. Vete, Armat zelo trezno pristopa k projektom, se zaveda tveganj, katerim pristopa, želijo minimizirati tveganja, prevzemajo tista tveganja, ki jih obvladajo, ki se zavedajo, kjer dejavnike tveganja poznajo dobro, to je stvar gradbeništva, tiste stvari, ki pa ne obvladajo, pa želijo minimizirati, odmakniti, se zavarovati in s tem za stranko na koncu narediti objekt, kot je treba, da ne bo naknadnih stroškov po poprodajnih aktivnosti, čim manj, ker to je strošek družbe, in lahko za majhno razliko dosežejo na koncu bistveno večji dobiček. Leta 2003 so z namenom prodora na Zahodni Balkan in bližnje vzhodne trge ustanovili hčerinsko podjetje v Srbiji, ki danes zaposluje 5 ljudi, medtem ko jih je v Sloveniji zaposlenih 23. Od tega večina diplomirani strojni inženirji, dodaja Repše. Novembra lani so ustanovili še drugo hčerinsko podjetje Armat, prav tako s sedežem v Krmelju. S tem drugim podjetjem ta pa pomaga nosilnem podjetju, mami, se pravi, prevzemati aktivnosti, ki jih mama do zdaj upravljala in pa seveda se intenzivno začela ukvarjati z razvojem novih produktov, torej energetskih obnov objektov z nosilcem, ki ga razvijamo strojno fakulteto v Ljubljani in bo v kratkem zagledal luč na trgu.
in nam bistveno pripomogel k prodaji ne samo naših produktov, tudi bo v trgovinah in ga bodo drugi lahko uporabljali za različne vrste izdelkov in pa seveda tudi za širšo, za široko potrošnjo imamo produkte, ki smo jih sami doma razvili v zadnjih dveh letih in v bistvu že uspešno tudi te prodajamo, to je za sprostitev, za boljše bivalno okolje in tako naprej. Poleg Repšeta je v skupini malih družb prestižno nagrado gospodarske zbornice prejel Emil Marinšek, direktor in 99-odstotni lastnik podjetja Maremiko, ki proizvaja vodne vzmetnice, modularna ležišča in vzglavnike. Med nagrajenci v skupini srednje velikih družb pa sta poleg Janeza Novaka, direktorja podjetja RLS Merilna tehnika iz Komende, tudi gospodarstvenici. Občutki so neverjetni, predvsem zato, ker je leta 94 bil med prejemniki te nagrade tudi moj oče, ki še danes skupaj z njim delava. Kaj pa je ključ do tega uspeha? Jaz mislim, da res verjeti v svoje cilje, delati in se ravnati po svojih občutkih in slediti pravi smeri. Vesela sem in ponosna, zato ker to pač pomeni, da je nekdo opazil, da dobro delamo. Jaz mislim, da naš tim, noben posameznik ne more sam nič naresti, ampak z ekipo pa lahko in jaz na Futuri imam krasno. V oblikovno oglaševalskem podjetju Futura s 40 zaposlenimi po besedah direktorice Marjane Lavrič-Šulman, ki podjetje vodi zadnjih 12 let, stavijo predvsem na nekaj ključnih vrednot v poslovanju. Spoštovanje. Spodobnost, to je sploh ena taka izumirajoča in ko rečem spodobnost, ne mislim globine dekolteja ali pa dolžine krila, ampak mislim način, kako komuniciramo en z drugim. Poštenje in pa en tak poseben humor, ki ga bomo zelo radi. Med direktori družbeno odgovornih podjetij, kar izkazujejo s podporo številnim dejavnostim, bodi si na lokalni, bodi si nacionalni ravni, je slovenskega gospodarskega Oskarja v skupini velikih družb prejel tudi predsednik uprave Simobila Dejan Turk. Ta nagrada je predvsem na velika čast za celo podjetje, da smo dejansko na pravi poti, da smo uspeli nekaj let nazaj obrniti krmilo v pravo smer in dejansko prave rezultate dosegati, ne samo prave rezultate, ampak tudi na pravi način. Naj spomnim, da nekaj let nazaj, še leta 2005, Simobil ni bilo uspešno podjetje. Imeli smo izgubo, globoko izgubo, lastniki so celo razmišljali o tem, da zaprejo podjetje. Mi smo z novo ekipo spremenili stvari popolnoma v drugo smer, naredili novo strategijo, se začeli obnašati do zaposlenih drugače, do okolja drugače, do družbe drugače in seveda vse to je v nekaj letih obrodilo sadove, da smo danes eno izmed najbolj uspešnih slovenskih podjetij. Zasebni mobilni operater v lasti mednarodne telekomunikacijske skupine Telekom Austria Group s približno 30-odstotnim tržnim deležem in več kot 660 tisoč uporabniki je minulo leto po besedah Turka ustvaril približno 200 milijonov evrov prihodkov in skoraj 30 milijonov evrov dobička. Ključna sprememba v naši strategiji je bila, da smo nismo na sebe več gledali kot na tehnološko podjetje, ki postavlja bazne postaje, ampak na podjetje, ki prodaja storitve. In seveda s temi storitvami smo se skušali približati zaposlenim najprej in jih navdušiti za te storitve, ne? Jim dati ogen v oči, jim dati krila, jim dati neko navdušenje, nek zmagovalni duh, da so potem oni seveda na tak način nastopili na trgu, pridobili ogromno število novih uporabnikov in tako je Simobil tudi postal uspešen. Na osnovi 69 merljivih kriterijev, ki jih pri svojem delu uporablja komisija za nagrade, to vodi nekdani nagrajenec, direktor Rika Janez Škrabec, sta se v zgodovino slovenskega gospodarstva v skupini velikih podjetij zapisala tudi aktualni menedžer leta, predsednik uprave Leka Vojmir Urlep ter glavni direktor družbe Metal Ravne, tretjega največjega proizvajalca orodnih in specializiranih jekel v Evropi s približno 1000 zaposlenimi, Andrej Gradišnik. Predvsem smo veseli nagrade, ne? Nagrada nekako potrjuje naše pravilno delo, prizadevanje vseh zaposlenih in na svojstven način pokaže, da smo na pravi poti. Skratka, smo veseli. Tako kot sem rekel že na tiskovni konferenci gospodarske zbornice, počutim se skoraj kot Tina Maze pri zbiranju kristalnih globusov. S to bistveno razliko, da gre v mojem primeru zasluga za ti dve priznanji, najprej in predvsem veliki družini sodelavcev družbe, ki svojim izjemnim znanjem, prizadevnim, trdim, strokovnim delom nenehno dokazujejo, da znamo, hočemo in zmoremo.
V javnosti se glede Leka pogosto pojavljajo stereotipi o razvojni stagnaciji podjetja. Vendar, kot pravi Urlep, družba s skoraj 3000 zaposlenimi, ki izvozi približno 90% celotne proizvodnje, ni niti približno na ravni izpred 10 let, ko je postala del švicarskega Novartisa. Ja, če primerjamo Lek in njegovo kulturo, je še vedno taka, kot je bila naravnana v doseganje rezultatov, pripravljena za spopadanje z izzivi in za jasno usmerjenostjo na globalne trge. Seveda je pa bistvena razlika v tem, da sedaj delujemo kot del velikega sistema, kjer seveda in notranje tekmujemo z ostalimi primerljivimi deli tega sistema za nove razvojne projekte, za nova vlaganja in zaenkrat to počnemo zelo uspešno. Lek, član skupine Sandoz, je namreč, kot še dodaja Urlep, danes vodilni razvojni center drugega največjega svetovnega proizvajalca generičnih zdravil na svetu. Poglejte, v 10 letih, kar smo del Novartisa, je Novartis v Sloveniji vložil približno okrog 1,3 milijarde evrov, od tega dobro polovico v sam razvoj, ostalo pa v posodabljanje in širitev proizvodnih kapacitet. Letno seveda lansiramo ogromno novih izdelkov, morda samo podatek za lansko leto, preko 1300 jih je bilo širom po svetu, oziroma, če povem to še nekoliko drugače, približno 40% vseh novih izdelkov Sandoja na svetovnih trgih, ki so bili lansirani v lanskem letu, je prišlo iz Leka iz Slovenije. V sponu na slovenski gospodarski olimp botrujejo, kot poudarjajo letošnji nagrajenci, predvsem zaposleni, a globalne konkurenčnosti in uspešnosti podjetij ne bi bilo brez nenehnih vlaganj v raziskave ter razvoj novih izdelkov. Seveda razvoj je osnovna komponenta napredka vsakega podjetja. Brez razvoja stojiš nekaj na mestu ali pa celo nazaduješ. V vsakem primeru je razvoj, aktivirati razvojne time. Mi imamo recimo tedensko razvojne sestanke oziroma razvojni svet, kjer se inženjeri in tisti, ki lahko kakorkoli koristno pripomorejo k razvoju novih produktov, hitrejšem razvoju teh produktov, jih motiviramo, da prispevajo svoje ideje. No, že panoga sama, se pravi farmacevtska industrija, tako tista, ki pravimo inovativna, originatorska, kot ta generična, je zaznamovana in temelji na inovativnosti, na iskanju vedno novih rešitev, ki temelijo na izjemnem tehnološkem znanju. Brez tega v tej industriji ne moreš biti konkurenčen, še manj uspešen. Zato seveda temu posvečamo zelo veliko pozornosti, kar se odraža tudi v strukturi zaposlenih. Kot sem že večkrat poudaril, imamo preko 40% vseh zaposlenih z višješolsko, visokošolsko izobrazbo, med njimi 170 doktorjev znanosti, kar je seveda izjemna koncentracija znanja, ekspertnosti, izkušenj, na katerih gradimo naš razvoj. Prav zaradi vlaganj v raziskave in razvoj, tehnoloških posodobitev in širitev proizvodnih zmogljivosti se dobitniki najstarejše nagrade z optimizmom ozirajo tudi v letošnje in prihodnja poslovna leta. Da so letošnje nagrade direktorjem oziroma predsednikom uprav, ki že vrsto let uspešno vodijo svoje podjetja in se zavedajo pomembnosti dolgoročnega strateškega delovanja, hkrati tudi himna slovenskim gospodarskim uspehom, pa je v slavnostnem nagovoru v Cankarjevem domu poudaril generalni direktor in predsednik gospodarske zbornice Samo Hribar Milič. V Sloveniji smo premalo ponosni na vrhunske posameznike ter njihove in skupne gospodarske uspehe. Mnogo pogosteje govorimo o težavah, nemoralnih in neodgovornih dejanjih in slabih rezultatih. Pa čeprav imamo podjetja, ki dosegajo izjemne rezultate na vseh svetovnih trgih, ki so odlični igralci v svojih tržnih nišah in ki so sposobna konkurirati vsej globalni konkurenci. Vendar pa jih imamo premalo. In tudi ta, ki so uspešna, imajo na svoji poti preveč težav. Od birokratskih ovir do nekonkurenčnega okolja.
Prav odprava anomalij ter jasna razvojna strategija sta po mnenju številnih sogovornikov nujni za uspešno gospodarstvo, ki je še vedno temelj socialne varnosti in stabilnosti. Sicer pa je nagrado Gospodarske zbornice Slovenije, ki jo podeljujejo od leta 1969, vključno z letošnjimi nagrajenci, doslej prejelo 21 gospodarstvenic in 302 gospodarstvenika.